Hejla in dobrodošli na džunglinem kanalu. Torej, moje ime je Laura in sem nova na džungli. Ravno zato, ker pa sem nova, sem se odločila, da bom naredila en tak spoznavni Q&A. Tako da ste mi na džunglin Instagram profil v bistvu zastavili vprašanja, na katera bom v tem videu tudi odgovorila. Torej, prvo vprašanje je, kaj si po horoskopu? Torej, po horoskopu sem strelec. Ne vem, kak je moj podznak. Nimam pojma v bistvu, ampak ja, Sagittarius, strelec. Naslednje vprašanje je, kako si prišla na naslovnico Kula. V glavnem, že nekaj časa nazaj so me kontaktirali za razne intervjuje, kasneje pa smo se v bistvu odločili, da bomo sodelovali s tem, da sem jaz na naslovnici, tako da to je ful cool. In zdaj sem bila v bistvu že drugič, kar je awesome. Tretje vprašanje, kaj si po poklicu? Po poklicu sem medijski tehnik, sicer še grem študirati dalje, ampak imam narejeno srednjo šolo za oblikovanje, torej medijski tehnik. Kdaj imaš rojstni dan? Rojstni dan imam 1. decembra, kar je pozno in sama ne maram tok zime, tako da je krvet, ampak ja. Kako si prišla na džunglo? V glavnem, že nekaj časa smo se v bistvu pogovarjali o sodelovanju, zdaj pa je končno prišel čas, ko smo se uskladili, da končno sodelujemo. Koliko videov si že posnela in ali znaš editat? Videe snemam že od 1. razreda verjetno, dobesedno, tako da ziher prek 200-300 sploh nimam občutka za to. Mogoče je 1000, kaj te vem. Ampak ja, znam editat in to mi je v bistvu najljubši del objavljanja videoposnetkov. Naslednje vprašanje je višina, torej visoka sem 160 cm, 161 cm. Vedno me drugače zmerijo, ampak ja, nisem nekaj fejs visoko. Koliko let imaš? Imam 18 let. Kaj bi rada dosegla z Instagram oziroma YouTube platformo? V glavnem, rada bi nasmejala čim več ljudi, da se povežejo z mano, da relatejo na stvari, ki jih rečem. Drugač pa tudi sama v tem najdem neko zadovoljstvo, ker v tem uživam. Tako da, najljubši letni čas. Bi rekla, da poletje, mogoče pomlad, ker lahko se lepše oblačim, ampak mislim, da poletje. Ti na osebni izkaznici piše Laura ali Lavra. Laura z ujem, ko sem bila mlajša, mi noben ni verjel in so vsi pisali Lavra, ampak vedno je bila Laura, všeč mi je, da je Laura. Hej, tudi jaz sem Laura, zato me zanima, če se tudi tebi kdaj zdi, da ti veliko stvari ne gre po planu. Definitivno, še prevečkrat, ampak življenje bi bilo tako ali tako brez veze, če bi vedno šlo vse po planu. Vedno so paci, res klišejsko je, ampak glavno je, da se pobereš. Vsak padec je priložnost za to, da si boljši. Dobesedno. Kaj so tvoji cilji v življenju? Dejansko je biti srečna. Zakaj sem srečna, se tako tak skozi spreminja, vedno si postavljam nove cilje. Ampak večinoma je to, da sem samostojna, da imam neko spoštovanje od najbližjih. In mislim, da je to to. Pa da dosežem sama nekaj pri sebi. Tiste cilje, ki si zastavim. Vedno pa si zastavljam višje, tako da ne morem točno povedati. 15. vprašanje je, ali imaš fanta? In ne, nimam fanta. Ali si bila v šoli odlična, drugače pa se zdiš prijetna? Mislim, da od 7. razreda dalje sem bila kar prav dobra. V srednji šoli sem bila dobra. Mene čist cool. Imaš svoj YouTube kanal? Imam in glasi se Laura Petrinec. Si ti mogoče slovensko budalo snemala video, ko si ga spremenila v sebe? Ja, to sem bila jaz. Zanimiv video. Kako si spoznala, da bi rada bila youtuberka? Že od mladih let, ono res, drugi razred, tretji, četrti, nekaj tu, sem spremljala te Američane in njihove vloge, njihove YouTube videe in sem si samo želela, da bi lahko to bila jaz, en dan. In avtomatsko sem začela snemati takoj. Kaj bi postala po poklicu ter koliko časa že poješ? Po poklicu bi rada bila verjetno pisateljica pesmi ali pa pevka. Pojem že, odkar se spomnim, ampak prav coverje sem pa začela na internet objavljati pri 11 ali 12 letih, nekaj tu. Hej, dobrodošla v džunglo kanalu. Najlepša hvala. Ali piješ alkohol? Imam obdobje, ko pijem alkohol, imam pa obdobje, ko ne. In zdaj sem trenutno v tistem, ko čisto ne. Ker se sama tak najboljše počutim. Instagram ali TikTok? Vsak ima svoje prednosti, ampak več časa definitivno preživim na TikToku. Ne vem zakaj, ono, scrollam tak predolgo, tak zjutraj, zvečer. Moram nehati, preveč sem na telefonu, ampak mislim, da TikTok. Ali igraš Minecraft? Trenutno ne, moram pa priznati, da sem preveč noči, ur, časa v življenju že vložila v igranje Minecrafta. Mislim, da sem bila že na enem
online serveru in sva s kolegom zgradila tak like most in sva ga gradila 6 ur tak celo noč. In pol so tak, mislim, da čez en teden tak resetirali toti server, tak da to je bilo ful zabavno. Pri katerih letih si dobila ljubezen do snemanja videoposnetkov? Mislim, da v drugem razredu. Vedno so bili lip-syncing videos, narejeni za aplikacijo VideoStar. Kaj bi spremenila na sebi? Mogoče to se preveč poglabljam v stvari pa overthinkam. Ampak ne vem, če bi ravno spremenila, ker mi tudi to na čase pride prav, tak da, ne vem. Klorem, to je to za današnji video, upam, da ste uživali. Ne pozabite lajkati in komentirati tega videa in se naročiti na Džunglin kanal. In ja, to je to. Dio!